Študenti in študentke višje strokovne šole, ki so uspešno zaključili enega izmed štirih izobraževalnih programov, so v preteklem tednu prejeli diplome na svečanem dogodku. 16. podelitev diplom višje strokovne šole Šolskega centra Ptuj se je odvila v Dominikanskem samostanu na Ptuju. Na njej so ob nagovorih in krajšem kulturnem programu v ospredje stopili študenti in študentke, ki so uspešno končali svoje šolanje. Velik poudarek je potrebno dati spoštovanju diplomantov. To pomeni, oni so dosegli svoj uspeh. Jaz jih seveda želim še spodbuditi, da je potrebno se izobraževati dalje. To pomeni, izobraževati se moramo vsak dan. In ena takšna zaključek, ena takšna slavnost na podelitev diplom, menim, da na zelo visokem nivoju je tudi za njih, bom rekel, kot neka nagrada za študij in potem seveda za diplomo, ki so jo naredili. Leto so podelili nekoliko manj diplom kot v preteklih letih. Torej vse skupaj je 39 diplomantov. Zakaj 39? Ker zmeraj smo imeli konec meseca junija, ne, pa smo zdaj prestavili na april. Torej malo manj, drugače okrog 55 do 60 diplomantov. Tokrat 39, 4 bioniki, 4 ekonomisti, 4 kmetici in 23 mehatronikov. Za vse diplomante je bila podelitev prav poseben dogodek. Zahvalil sem se za ves čas, trud in spodbuda, ki so nam jih profesori namenili v času študija, za vsa obšolska dejavnosti, ki so nas spodbudile in seveda tudi vsem študentom in študentkom, oziroma sedaj že diplomantom in diplomantkam, z katerimi smo držali skupaj, da smo vse zmogle. In še posebej pa podjetjem, ki so nam pomagali na te pote. Na poti do diplome so imeli študentje veliko podpore šole in vseh profesorjev. Nekaj, kar smo začutili na šole, da za profesorja nisi samo številka. Na kateri fakulteti si številka 823, tu pa si ime in priimek, recimo Tilan Tadej Žafran. Glavno merilo uspešnosti za višjo strokovno šolo, ki sodi pod okrilje Šolskega centra Ptuj, je, da so vsi diplomanti zaposleni. To pomeni trg delovne sile, naše diplomante, torej še več bi jih lahko bilo, ne, in vsi bi bili zaposleni. To je glavno sporočilo, ki je za mene najbolj pomembno. Na podelitvi so posebna priznanja prejeli najboljši diplomanti Leon Panič, Aleksandra Geder, Iris Vidovič in Lucija Beranič.